Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, v gospodarski oddaji gostimo direktorja Fludmastra Aleksandra Bogunoviča. Lepo pozdravljeni. Ja, enako pozdravljeni tudi vi. Hvala za povabilo v studio in tudi in pozdrav gledalkam in gledalcem pred televizijskim zaslonom. No, pred dvema letoma ste dejali, da si želite postati vodilni v Evropi na področju splakovalne tehnike. Kako gre kaj ta vizija? Ja, vodilno mesto ostaja še vedno podjetju, ki omogoča kompletno opremo, tako sanitarjev kot kopalnic. Lahko pa rečem, da smo eno vodilnih podjetij v Evropi. Tukaj lahko povem še to, da smo v lanskem letu na tržišče plasirali linijo izdelkov IPE, ki je v bistvu vrhunska tehnologija brezkontaktnega splakovanja in verjamem, da smo tukaj definitivno najboljši. Tukaj govorimo o izdelkih tako podometnih splakovalnikov kot pisoarjev in mogoče kot zanimivost ta tehnologija lahko prepozna, ali je v splakovalnik stekla voda ali pa urin. Potem je podvisno že od domišljije investitorja, kako bo nadgrajeval in tukaj vidimo, da je že povezava tehnologije z računalniško tehnologijo in softverjem že vzpostavljena tudi pri sanitarjih, kar je zelo zanimivo. Je pa narejeno za večje objekte, za javno uporabo, kot so letališča, kjer pride pa že prav kot predmet vzdrževanja, kjer lahko javlja napake, lahko se ocenjuje, kakšna je uporaba, kakšna intenziteta uporabe posameznih sanitarjev v objektu in tako naprej. Kam vse pa prodajate izdelke? Ma, izdelke prodajamo doma, v deželah bivše Jugoslavije, se pravi cel Balkan. Veliko rast smo občutili tako v Italiji, kot na Poljskem, Mačarskem. Tudi OEM, tukaj mislim predvsem na kupca Roka, v Rusiji, Španiji. Tako da se kar dogaja. Imamo zahodni del pokrivamo s sestrskim podjetjem na Nizozemskem. Tako da imamo kar celo Evropo pokrito in bližnji vzhod. Kolikšen pa je delež izvoza? Ma, tukaj v Postojni doma naredimo kar večino izdelkov za izvoz. Tako da tudi za naše tržišče seveda, ampak je večina narejena za izvoz. V čem pa je konkurenčna prednost vaših izdelkov v primerjavi s konkurenco? Ja, tukaj bi lahko rekli kaj tudi o skrivnosti, ki je kar se sme povedati. Ja, seveda. Vsak ima nekaj svojega. Jaz lahko rečem, da smo pri nas osredotočeni na zadovoljstvo uporabnika in inovativnosti same splakovalne tehnologije, s čimer tudi našo vizijo o vodilnem svetovnem ponudniku nadzora same vode in vodnega pretoka uresničujemo ravno s tem, ko ne bom rekel, izumljamo, ampak ustvarjamo inovacije na teh tehnologijah, ki so iznad meje konvencionalnosti in omogočajo res maksimalno udobje pri uporabi. Kako pa je koronavirus, epidemija s koronavirusom vplivala na poslovanje podjetja? Jaz mislim, da nas je vse presenetilo. Tako da
sem lahko pa ponosen na celo ekipo in na vse zaposlene, da smo trezno odreagirali, stvar vzeli resno in ukrepali, bili sposobni fleksibilirati stroške. Tako smo tudi dvakrat zaustavili proizvodnjo, ravno iz teh razlogov, da smo optimizirali stroške. Najbolj je bilo marec, april, ko smo dvakrat ustavili po 14 dni. Glede na vse skupaj smo očitno odreagirali dobro, ker do zdaj smo imeli le nekaj primerov in nismo občutili nekega izpada delovne sile na račun tega. Ne. Hvala Bogu, oziroma, da smo v taki branži, pa se je prodaja kar kmalo postavila nazaj na noge. Ne. Tako da smo že v juniju mesecu, juni, juli, imeli že prodajo nazaj, na planu, oziroma še več. Tako da smo pokrili tisto izgubo, ki se nam je ustvarila. Tam smo tudi neke rešitve potegnili s porabo pozitivnega salda ur, starih dopustov. Ob drugi ugasnitvi smo celo malo riskirali. Smo šli v negativne ure, v minus saldo. Se nam je pa obrestovalo, no. Tako, ker smo imeli toliko več dela potem in smo skoraj da prišli na cilje. Prodaja je bila cirka 6% nižja od planirane oziroma v primerjavi z lansko. Tako da ja, so bili rezultati potem vseeno na koncu kar uspešni. No. Torej, s poslovnim izidom minulega leta ste zadovoljni v primerjavi z 2019? Ja, glede na situacijo, absolutno. Ja, tako da nimam kaj reči. No. Ja. Pred kratkim ste povedali, da je povezovanje s strateškim partnerjem pozitivna zgodba. Katere pa so bile te ključne sestavine te pozitivne zgodbe? Je, res je pozitivna zgodba in še vedno traje. Prva je ta, da imamo partnerja, ki je nagnjen k razvoju, finančno zelo stabilen. Tako imamo še večjo podporo in sigurnost. In kot sem rekel, je nagnjen k razvoju, po drugi strani tudi posluša znanje, ki ga ima vsaka lokacija in tako, da imamo v toku tudi projekt, ki verjamem, da bo plasiran konc leta tudi na tržišče in vsi veliko pričakujemo od njega, tako da je, se je splačalo in se dokazuje, da je ta strateška povezanost šla v pravi smeri. No, mogoče je pravi čas za vprašanje, koliko napora vlagate v razvoj? Ma, denarja, verjamem, da vse in napora tudi veliko, kot sem omenil, nov projekt, smo v fazi izdelovanja orodij, bo res bo inovacija na tržišču in kot sem rekel, vsi veliko pričakujemo od tega. Ne. No, pred časom ste predstavili tudi inovacijo, podometni splakovalnik. Koliko let ste ga razvijali? Ja, tukaj z eno tako inovativno, razvojni projekt je 2 do 3 leta je čas. Ne. Tako da je veliko dela. Ne. Tudi če veliko krat slišim, da jaz sem splakovalnik. Približno koliko denarja gre potem za tak projekt? Predem pride na trg. Tu govorimo o večmilijonskem projektu. Ne. Tu je na desetine termoplastičnih orodij, ne, za brizganje, tisoče ur razvoja, prototipnih orodij, 3D printov, modelov, mold flow analiz, res veliko je odzadi inženjeringa in tu sposobnih fantov in nezačetnikov. Tako da je veliko truda dela in na koncu, kot sem rekel, milijonski zneski investicije. Pisarno imate v proizvodnji.
Je to del vizije uspešnega vodenja? Ja, tudi. Pisarno v proizvodnji, sam prihajam iz proizvodnje in sem prepričan, da uspeh je možen, ko nekdo ve, kaj, na kakšen način se nekaj procesira in šele takrat lahko ukrepaš, razmišljaš o izboljšavah, ker veš, da z eno potezo ne boš porušil drugih procesov, ki so tesno povezani z samo spremembo. Moram pa reči, da sem zadnje pol leta se preselil v upravno stavbo, pa vseeno rad grem v proizvodnjo in tesno sodelujemo z ekipo. Smo tudi vzpostavili tak lep proces komuniciranja, proces ciljnega vodenja, ki je en ključ za uspeh in nenehno izboljšujemo tudi proizvodne procese, kar je poleg investicij v prodajne agente in marketing, prepoznavnost znamke, še druga stran te, jaz si ga rečem, kar zlate medalje uspeha. Uvedli ste tudi robotizacijo, kolikšen del pravzaprav proizvodnje ste nadomestili in katere proizvodne procese pravzaprav? Ma ja, tukaj smo lani zaključili z niti ne tako pomembno robotizacijo, ki je zamenjala le majhen del delovne sile. Ljudje še vedno ostajajo ključni na vseh procesih pri nas. Smo naredili neko inovacijo, smo celo dobili priznanje za inovativnost na gospodarski zbornici, ker smo obstoječe robote in linije v bistvu preselili, sestavili, razstavili in naredili, mi mu rečemo, One Piece Flow projekt, kar pomeni, da iz surovca izdelamo po celem traku od brizganja, sestavljanja, takoj končni izdelek, se pravi brez umestnih zalog. Ne? In to je bil ena poteza, ki smo jo naredili, ki nam je prinesla veliko prihranku prostora kot učinkovitosti in na koncu prihranku, ki grejo spet, kot sva se pogovarjala, v razvoj. Posledica robotizacije je tudi, da izobražujete kadre, iščete bolj izobražen kader? Tako ja, če smo pri kadrih, moram reči, da je tlele zanimanje za proizvodnjo mladih vedno manjše, in je tukaj tudi en del animacije nove generacije z bolj zanimivo napredno tehnologijo, ker dejansko je treba nekaj narediti, da se zbudi ta interes, kateri je zdaj, bom rekel, upada. Ne bom rekel, da je nikakršen ali pa majhen, ampak je upada. Kakšen profil zaposlenih pa iščete? Ma, trenutno imamo poudarek, sodelujemo tele tudi z šolskim centrom Postojna, podprli smo center modernih tehnologij, mislim, da sem prav rekel, sodobnih tehnologij, tako da zdaj tudi štipendiramo nekako, smo v tej schemi, tehničen kadar, ker zred dveh razlogov, eden je ta, da vzdržujemo visok nivo zred konkurenčnosti in sploh, da vzdržujemo, ker je pač, smo prišli do tega časa v podjetju oziroma do tega cikla, ker je populacija vedno starejša in prihaja čas, ko se bojo generacije zamenjale in je treba imeti res mlad kadar pripravljen, tudi da se prenese znanje, ki je specifično, ne, ki ga ne moreš prenesti iz šole, oziroma ta center modernih tehnologij bo v bodoče tudi to specifiko, ki jo imamo in mi, omogočal tudi tu. Tako da je res, kar se tiče kadra, imamo pa
če lahko narazorim v barvah, eno super Maurico. Imamo res, ni samo proizvodnja, prodaja, ampak je, ne vem, zene srednje veliko podjetje. Imamo vse oddelke. Od marketinga do prodajno-nabavne logistike, do samega razvoja, ki so že dost povedala o njemu, laboratorijev, kontrole kakovosti, tehnologov kakovosti, HR oddelek, res vse, tako da imamo razne, vse vrste, bom rekel, ljudi in pač oddelkov v proizvodnji in v podjetju, tako da je res spisano. Koliko delavcev pa zaposlujete? Trenutno zaposlenih na podjetju je 180 redno zaposlenih. Imamo pa tudi del agencije, agencijskih delavcev, predvsem v proizvodnji in skladišču, prodajnih predstavnikov po teh strateških točkah po Evropi, tako da nas je vseh skupaj pa preko 250. Torej med največjimi zaposlovalci v občini zagotovo? Pa jaz mislim, da ja. Ja. Verjamem, da ja. Kateri izdelki pa so zvezde na trgu? Ja, to je čisto, bom rekel, za nas je enostavno vprašanje, ker imamo res en izdelek še iz leta 90. Laguna, nadometni splakovalnik. In kjer lahko rečem, da smo že prodali milijonske naklade tega izdelka. Ne? Več milijonov tega izdelka je šlo v prodajo. Koliko pa splakovalnikov letno proizvedete? Milijon. Tako da je tudi tu, bom rekel, zavedljiva številka, če še pomislimo, da so tu volumensko, kar precej veliki izdelki je in materijala in embalaže in vsega je ogromno. Je pa cirka tam 20-25% podometnih splakovalnikov, ki so vedno bolj in. In ostalo so pa nadometni splakovalniki. Pred časom ste govorili, da razmišljate o selitvi na novo lokacijo, kjer bi lahko poslovne prostore uredili po svoji meri, potrebah. Je to še vedno aktualno ali ste odložili to zamisel? Je aktualno, verjamemo v to in delamo tudi, mogoče zdaj tale presenečenje, to situacijo COVID-a je mogoče malo ustavilo ta proces, ki se oživlja. Tako da jaz še zmerom verjamem v to in jaz mislim, da bomo imeli, verjamem, da bomo imeli eno največjih tovarnih Fluidmastera v Evropi, tle v Sloveniji. Se že kje ve, kje bi bila lahko ta lokacija? Opcije zelo malo. Ne, ena je v Prestranku, ker je bil bivši Javor, ker so imeli pač hlodovino. Je še industrijska cona v Sežani, zelo velika. Je pa vsaka oddaljenost, oziroma bom rekel, večja kot oddaljenost, težje. Ravno zaradi tega znanja in pripadnosti, na katero smo toliko tlele ponosni, ne, tle doma Postojni. Kako pa v podjetju skrbite za okolje? Naša proizvodnja je relativno čista, smo ekološko osveščeni do te mere, da poskrbimo za svoje odpadke in da točno vemo, komu jih zaupamo. In na vse zadnje to dokazujemo z evidenčnimi listi, kam se kaj odpelje, tako da res smo pozorni na te stvari. Kaj pa vpetost podjetja v lokalno okolje, tako imenovana družbena odgovornost, ja. Kje se kaže v vašem podjetju?
Non stop smo aktivni. Sodelujemo s šolskim centrom, kot sem že prej omenil, z centrom modernih tehnologij, vključeni v tale skupaj z RRA, zeleni kras, štipendijski proces. Podpiramo lokalne dogodke, prireditve. Tako da mislim, da smo kar pomagamo tudi, radi pomagamo tudi svojimi izdelki. In no se zadnje mislim, da smo kar upeti. No. Tudi kar se tiče te družbene odgovornosti, tudi po poslovni plati gledamo, da je čim več teh poslovnih odnosov z okoliškimi proizvajalci, če ne vsaj v Sloveniji, tako da imamo čim več, da zadržimo posla, bom rekel, tle bliže v Sloveniji. Da je, če res se ne da, potem gremo ven iskati. No. No, delali ste veliko let tudi v tujini. Kako bi ocenili poslovno okolje tam, kjer ste delali v primerjavi s slovenskim, v primerjavi z okoljem, kjer sedaj živite? Ja, dobro, prva je bila Poljska, tam sem verjetno ocenjeval kaj drugega, kakor poslovno sceno, pač zaradi svojih let, sem bil še kar predvsem mlad takrat, pa so bili izzivi res proizvodnja osko usmerjeni, tako da bilo težko primerjal te dve države, mogoče z Mehiko, kjer sem preživel malo dlje časa, smo bili cirka tam 8 let, z večjimi izzivi sem postavil, v bistvu ustanovil podjetje, postavil proizvodnjo z nule, zagnal proizvodni proces in 5 let kar posloval in to zelo v redu. In spoznal kulturo, prostor, tako da okolje bi lahko rekel, da je bolj prijazno oziroma lažje v Mehiki zaradi same dimenzije. Ogromno je, govorimo o 7-milijonskem mestu, ki ekstremno raste, kar se tiče gospodarstva in je, kar tudi dokazuje, da je lahko ustanoviti, vidimo tuje investitorje, kako prihajajo in ko sem imel priliko, sem se vrnil za mesec ali pa sem prišel pomagati v Slovenijo za mesec ali pa dva, ko sem se vrnil nazaj, sem vizualno videl spremembo. Ne? Zraste hotel, zraste majhno podjetje, Kia Motors je naredila podjetje in zaposlila 30 tisoč ljudi, Danfoss, Whirlpool, dosti bolj prijazno v smislu, da je lažje nekaj zagnati. In tudi, ko nekaj zaženeš, glede na maso ljudi, maso potrošnikov, skoraj da ni straha, da ne bi prodal nek izdelek. Vedno se najde tista nivo, ki rabi tisti izdelek. Ne. Ali pa hrano, ali ne vem, karkoli. Tle pa drugače, ne, je pa težje, zaradi tega, bom rekel, da je konkurenca mogoče tukaj še večja, ker je nekaj že ustaljeno in dejansko moraš res narediti neko inovacijo, da si ti tisti potem, ne. Drugače pa vsakodnevna borba, ne. Optimizacija. Za obstoj tukaj. Ne. Tako da ja. Ne. Vsekakor pa očitno pozitivna zgodba in uspešno delo. Še tako naprej. Ja, hvala. Ja. Hvala za obisko v studiju. Ja, tudi vam.